V stranki Zares podpiramo družinski zakonik in se bomo tudi aktivno vključili v kampanjo. Zakaj ga podpiramo? Seveda jasno, predvsem zato, ker trdno verjamemo v pravico vsakogar, da si svoje življenje oblikuje tako, kot si sam želi, če pri tem seveda ne posega in ne oropa te iste pravice drugih. In družinski zakonik omogoča prav to. Omogoča, da ljudje živijo v tistih oblikih družine in na način, kot si sami želijo, in pravzaprav ne uveljavljajo neke oblike družine, ki bi morala biti zavezujoča in prisila za vsakogar. Družine so bile vedno raznovrstne. V celi zgodovini in za družine ni kemične formule in jo tudi nikoli ni bilo. Antropologi vam bodo povedali o številnih oblikah družine v preteklosti, tudi danes. Sociologi vam bodo rekli, da je enostarševska družina še pred 30 leti strani tistih, ki so zahtevali referendum, bila kvalificirana kot manj vredna in da so otroci bili poimenovani z besedo pankrt. Ti isti so govorili to takrat. Kaj bodo govorili čez 30 let? Upam, da ne več istih stvari v zvezi z družino, kot jih govorijo danes. Za družinski zakonik smo tudi zato, ker verjamemo v odprto družbo, ker verjamemo v tolerantno družbo in ker menimo, tako kot je bilo že rečeno, da glasovanje o družinskem zakoniku ni samo glasovanje o tem, ali smemo ljudem predpisati obliko družine, temveč je tudi glasovanje o tem, ali bomo kot družba imeli pred sabo neko razvojno prihodnost. Jaz sam rad večkrat citiram nekega angliškega, ameriškega avtorja Richarda Florida, ki pravi, da je pogoj za uspeh družbe tehnologija, dostop do nje, talent in toleranca. Brez tolerance sta tehnologija in talent neuporabljena. Kajti le, če preiskujemo meje novega in smo toleranti, lahko dosežemo še marsikaj več. Nekoč me je, se bom zaključil, eden od nasprotnikov družinskega zakonika v parlamentu mi je omenil, ko smo ga sprejemali, da on sicer razume ta družinski zakonik, da pa ne bi glasoval za nobeno rešitev, ki je ne more pojasniti svoji babici. In sem mu odgovoril, če je temu tako, bi mi danes živeli še vedno v gotlinah, v zelo neprimernih oblikah, za te zagovornike, v zelo neprimernih oblikah družine. Skratka, v Zares bomo za. Hvala lepa.